V torek, 9. februarja, je skupina več deset dijakov v Mariboru izveljavila svojo temeljno človekovo in ustavno pravico do svobode izražanja misli, govora in javnega nastopanja. A le mesec dni po protestu je postalo jasno, da se oblast ne ustavi le pri teptanju ustave, temveč ne tolerira nobenega javnega nasprotovanja in nobenih javnih protestov. Pozivi na sodišče, ki so jih prejeli maloletni protestniki in protestnice, ter kazni, ki so jim jih policisti izdali, ne da bi jim sploh povedali, da počnejo kaj narobe, in kljub temu, da so pri protestu med seboj držali razdaljo in nosili maske na obrazih, kažejo, da gre Slovenija v smeri novoveških absolutizmov in popolne diktature. Ustrahovanje in namerno utišanje mladih, ki se želijo le kakovostne izobrazbe, je podlo in nizkotno dejanje. Vladno ravnanje najostreje obsojamo, saj za nas, za mlade, za vrednote NOB, slovenska ustava ni le lep okrasek na knjižni polici. Zauzemamo se, da se vlada prizadetim dijakom opraviči, izdane kazni odpiše in takoj odpravi prepoved svobode izražanja misli, govora in javnega protestiranja in nastopanja. Mladi za vrednote NOB.